Juri še. Edina težava, ki lahko vidimo v teh zahtevah, ki so zelo realne, je, ali menite, da v tem trenutku glede na celotno stanje, ker dejansko traja že 2 leti dobesedno vojna med vodstvom UNICEF-a in vami, kjer je zaupanje popolnoma porušeno, zaupanje javnosti, zaupanje med vami sami, sploh možno in kdo bi lahko bil tisti, ki bi prevzel zdaj vodenje UNICEF-a, da bi mu vsaj minimalno zaupali v tej strani? Jaz mislim, da je vaša trditev zelo napačna, predvsem kar se tiče vojne pa 2 strani. Namreč tukaj obstaja samo ena plat in to so otroci. To je prvi in tukaj bi rad bil zelo jasen. Naprej, kar se tiče našega osebnega angažmaja, jaz sem zase povedal, verjamem, da tudi za kolege, da nimamo namena v nobeni drugačni obliki v UNICEF-u participirati. Pač na žalost, bom rekel, lahko za kolega Martina rečem, ki ga zelo dobro, oziroma sem ga zelo dobro spoznal, da ima zlomljeno srce od te svoje mladostne idealistične podobe tega humanitarnega sveta. Mislimo, da edina rešitev je nadomestiti, se pravi, vse odbore z novimi, nekompromitiranimi ljudmi, ki ni, kako se bi rekel, z nobene strani ne prihaja, ampak ima srce na pravi strani. Hvala. Se pravičujem, če ste narobe razumeli. Mislim samo to, da je zaupanje med vami in UNICEF-om pač tako porušimo, da dialog enostavno ne teče, zato smo danes tukaj. Ni stekel. Ali je po vašem mnenju kdo, oziroma že imate kakšno ime, ki bi bil sposoben zagotoviti, da bi vendarle ga obe strani sprejeli kot kompetentnega in dobronamernega? Če bi bili mi povabljeni na en tak dialog, z veseljem bi se odzvala in sem prepričal najdel enega neutralnega, če tako želite, ki bi ga oboji podprli. To mislim, da je najmanjši problem in da to je sigurno rešitev te situacije. Ja, mogoče še bi jaz dodal, da kot jaz vidim problem, je tle problem med članstvom, prostovoljstvom in strokovnimi službami, ki so tudi prevzele po statutu dovoljenje in funkcije. Mislim, da na naslednji izredni skupščini bo ta civilna iniciativa tudi pripravila kadrovske rešitve, ki jih bo predlagala skupščini in ki bi bile sprejemljive za vse strani. Samo moje videnje, pa bom rekel, da spremljam, čeprav se s prostovoljstvom ukvarjam 48 let dobesedno, vidim, da je tle konflikt med stroko in tem prostovoljstvom. Veste, premalo je ljudi, ki so v Sloveniji pripravljeni delati in nekaj narediti za to prostovoljstvo in za humanitarnost. In tle je konflikt med nekimi strokovnimi organi, ki so izvoljeni in med to širino. Toliko, mislim, da bomo kadrovsko tudi predlagali, čeprav bi rekel, da tle nismo osebe, ki imamo kakšne pretenzije za takšne funkcije. Saša Ljubiš, naš 23. Mene bi zanimalo pravzaprav malo več pojasnilo v zvezi s to revizijo, za katero se vi prizadevate, vse tako sem razumela. Ker je pač novinarjem bilo razloženo strani visokih predstavnikov UNICEF-a Ženeva, da pač ni razlogov za nobeno revizijo, ker naj bi ugotovili, da je šlo samo za različne računovodske standarde in da pravzaprav nobenih nepravilnosti ni. To oni pač uradno so izjavili. Tako da zdaj mene zanima, ali oni se lažejo, se sprenavedajo, ali o čem se zdaj tukaj v bistvu pogovarjamo. Torej, kakor je bilo že v preteklih tednih, že ste tudi mediji poročali, tednik je objavil celo nekatere dokumente, ki te trditve, te nepravilnosti neposredno dokazujejo. Ne gre zgolj za tisto razliko med v katero omenjate, gre tudi za mnoge druge nepravilnosti, od individualne pogodbe zaposlitvi izvršne direktorce, izplačevanje vnaprej dodatka za delovno uspešnost do leta 2013, za plačila raznim agencijam in tako naprej. Že protikorupcijska komisija je za medije pojasnila, da glede na prve izsledke teh dokumentov, ki jih proučujejo, da gre očitno za znake storitve kaznivega dejanja in korupcijo. Profesor dr. Rajko Pirnat je tudi rekel, da gre vsaj za izredno nemoralna dejanja, če ne celo za kazniva dejanja. Tako da mislim, da so indici o nepravilnostih več kot opravičeni, da se takšno izredno revizijo tudi izvede.
Drži, da je UNICEF vsako leto izvedel redno revizijo, ki pa, kot veste, se od izredne precej razlikuje. Sam sicer nisem kakšen strokovnjak, ampak kot mi je znano, gre pri redni reviziji predvsem za primerjavo prihodkov, odhodkov in tako naprej. Izredna revizija pregleduje tudi nepotrebne stroške in precej bolj podrobno proučuje dokumente, te finančne dokumente. Morda še to, sploh glede na stališče gospoda Pikarja, ali je za vas sploh sprejemljiva revizija, ki bi jo izvedli, mednarodna revizija, ki bi jo izvajal UNICEF sam, ali zahtevate neodvisno revizijo? To bi morala biti po našem mnenju neodvisna revizija, ki bi jo bilo, idealno bi bilo, da bi bilo to najprej izvoljeno novo nekompromitirano vodstvo, ki bi na to najelo oziroma izbralo, oziroma ali pa bi že to skupščina izbrala neko neodvisno agencijo oziroma podjetje, karkoli, ki bi to revizijo res neodvisno opravila. Mogoče bi sam besedo, da ne bomo zašli v to razčičevanje eventualnih nepravilnosti ali revizijsko poročilo v redu ali ni v redu. Bistveno za mene je, da to društvo, ki deluje po zakonu o društvih, ni imelo 2 leti skupščine. In to skupščino si zasluži članstvo UNICEF-a in slovenski donatorji. In to je bistveno. To je najmanj nemoralno in nelegalno, da se takšno društvo, ki operira s takšnimi sredstvi donatorjev, ki dajo včasih svoje, bi rekel, zadnje prihranke za to društvo, ne čuti odgovorno, da bi sklicalo skupščino oziroma občni zbor po domače po zakonu o društvih, ki ga skliče najbolj običajno društvo nekaj ljudi. To je skrajno nemoralno. To je nekako tako, kot če bi se vlada prihodnje leto odločila, da ne bomo imeli recimo volitev. Tukaj pa bi še pa zavrčujem, ampak odgovor UNICEF-a na to je vedno enak, da je bil res, da skupščine ni bilo 2 leti, ampak vsaj v prvem letu je bila to odgovornost predsednika sklic skupščine, predsednik zdaj pa je bil uradno Miran Boštir. No, to je en od teh poskusov manipulacije. Torej, jaz sem odstopil julija. Od julija do konca leta še 5 mesecev in v tem obdobju mislim, da je možno izpeljati skupščino, ali pa vsaj jo začeti, datume postaviti in določene postopke začeti. Hkrati pa je z te možnosti, kot dostopljen predsednik nisem imel. To bi rekel. Še naprej pa se mi zdi naslednje. Pot v fundacijo vodi preko društva. To pomeni 75% članov društva se mora strinjati za statutarno spremembo. Torej mi do skupščine moramo priti. Kaj? Jaz razumem strategijo, strategija dobra, sem jo tudi če jaz takrat zastavil v tej fundaciji. Fundacija je pač neodvisna, manj podrejena članstvu in dejansko je profesionalno organizirana. Ampak ne glede na to, ta prenos iz društva na fundacijo gre preko skupščine, to preko velike večine članov društva. To se mi zdi, da je potrebno vedeti. Uša Srbič, Televizija Slovenija, če govorite, gospod Bošnic, mogoče bi lahko orisali oziroma vsaj nekako potegnili tiste glavne težave, ki ste jih vi videli, oziroma katera vprašanja so ostala brez odgovora v bistvu. Najbolj pomembna, ki se vam zdijo najbolj pomembna. Jaz sem v vstopni izjavi pač napisal 7 opažanj in tudi smernice, v bistvu, kaj je bilo potrebno narediti za naprej. Eno od teh je bilo jasno, transparentno pregled poslovanja za nazaj, pojasnilo, tako bom rekel, članom izvršilnega odbora kot donatorjem in pa poznaj na nekih novih temeljih delati naprej. Takrat sem zelo jasno opisal, katere osebe ne vidim več v organizaciji in na kater način bi se lahko določene prenove naredile. Najbolj se mi zdi pa ključno to, da določeni odbori niso delovali. In bom zdaj konkretno povedal, nadzorni odbor je bil praktično od prvega dneva pomanjkljivo sestavljen. Na koncu je bila samo ena članica in veste, da nadzorni odbori morajo delati najmanj po vesti dobrega gospodarja,
gospodarstvenika in bom rekel, če nadzornega odbora ni, kdo potem lahko sploh spremlja poslovanje takega društva. Kaj to pomeni, da je bil pomanjkljivo sestavljen? Od 3 oseb je bila na koncu samo ena, ki pa mislim, da je imela zelo pomanjkljivo znanje z finančno-računovodskega področja, da v davčnem in pravnem niti ne govorim besede. Točnega podatka nimamo. Po naši informaciji je bilo na sklepu enega od sestankov izvršilnega odbora celo sklenjeno, da se novih članov ne učlanja. Vendar kakšno trenutno stanje imamo? Približno. Kako, mislim, sklicujete skupščino, ne veste pa, kako podatki o članstvu, te podatke ima samo UNICEF, oni vodijo tudi bazo članstva. Po zapisniku, ki je tudi prišel takrat v javnost, je bilo nazadnje, to je bilo na oktobrski seji, takrat, ko smo mi odstopili, je bilo 212 članov in takrat je sprejel izvršilni odbor tudi sklep, da v naslednjih 6 mesecih novih članov ne bo sprejemal, kar je protiustaven sklep. Imate že 100 podpisov članov. Mi imamo 100 podpisov podpornikov tega poziva članov. To so pa predvsem, teh 100 je predvsem eminentni ljudje iz različnih področji družbenega življenja. Peticija bo v nadaljnje odprta tudi vsem posameznikom, vendar pa se v bistvu z današnjim dnem ta soglasja članov šele začenjajo zbirati. Relacija z UNICEF-om Ženeva. Ali vi v bistvu trdite, da UNICEF Ženeva prikriva kazniva dejanja s kaznijo UNICEF? To je vprašanje. Dejstvo je tudi, da vse informacije, ki jih UNICEF v Ženevi dobi, večinoma so to informacije, ki jih pošilja slovenski UNICEF v Ženevo. To so prevodi, ki jih pošilja slovenski UNICEF v Ženevo. Tako da jaz še vedno dopuščam možnost, da ima ženevski UNICEF pomanjkljive informacije o dogajanju. Me pa preseneča, da se recimo, mi smo pozivali k te skupščini in tako naprej, oziroma smo kot rešitev jo predlagali že tudi mesece nazaj, pa od takrat ni nihče do nas pristopil. Ko pa smo sklicali tiskovno konferenco, so pa se, ne vem, ustrašali oziroma kakorkoli, pa dobimo nedeljo dopoldne klic namestnika direktorce, ker pač zahteva, da se to novinarsko konferenco prekliče. V bistvu nimate pravega sogovornika, če se vas? V bistvu nimamo. Žal. Najlepša hvala za prisotnost, želim vam še naprej uspešen teden. Hvala.